Spoštovani, v tokratnem županovem video kotičku bom nekaj spregovoril o novi pridobitvi, ki se že izvaja, to je gradnja novega vrtca, enota Gozdiček. K temu projektu smo se prijavili že konec leta 2012 na poziv Ministrstva za gospodarstvo, razvoj in tehnologijo. V šestem mesecu 2013 smo potem z ministrstvom podpisali pogodbo o koriščenju nepovratnih evropskih sredstev. Celotna investicija novega vrtca je približno 2,4 milijona evrov. Z ministrstvom in s tem sklepom smo podobili 1.240.000 približno nepovratnih evropskih sredstev. Vse ostalo seveda zagotavljamo iz občinskega proračuna, bodi si s svojimi prihodki, bodi si s kreditom. Naredile so se tudi nove toplotne, preko toplotnih črpalk, torej energetsko bo objekt narejen tako, da bo čim večji izkoristek energije preko toplotnih črpalk in pa energetsko zelo varčen bo objekt. Seveda bo tudi po najnovejših standardih, objekt kot takšen je pa predviden kot montažna gradnja. Projektant je bil projektivni biro Lazar, glavni izvajalec je pa družba Riko d.o. iz Ribnice, ki že ima izkušnje z gradnjo montažnih visokoenergetsko varčnih vrtcev širom po Sloveniji. Celotna investicija je okrog 2,4 milijona evrov, trenutno imamo že izvedenih del za okrog 822 tisoč evrov, torej približno 33%, objekt pa lepo napreduje. Ta teden bomo imeli objekt v celoti pokrit, torej ves ta montažni objekt bo v celoti tudi pokrit. Mogoče še nekaj podatkov o tem novem objektu. V tem objektu bo 11 oddelkov, med temi 11 oddelki je 6 za drugo starostno stopnjo in pa 5 za prvo, oziroma 4 za prvo starostno stopnjo ter en razvojni oddelek. Skupna kvadratura je nekaj čez 1600 kvadratnih metrov, od tega je nekaj čez 1100 kvadratnih metrov novogradnje, torej novega objekta, ter 475 kvadratnih metrov obnove obstoječega zidanega objekta. Na koncu, ko bo seveda v celoti zgrajen in opremljen montažni, nov objekt, bo porušen stari montažni objekt in seveda s tem pridobljene tudi nove površine. Gre za največjo po finančnem delu investicijo v proračunskem letu 2013 in delno tudi 2014, ki je v veliki meri seveda financirala tudi iz evropskih sredstev. Kolikor sem seznanjen, se seveda ne samo zaposleni v vrtecu, ampak tudi malčki zelo veselijo nove pridobitve in tisto, kar je seveda narejeno za naše najmlajše, je tudi po mojem mnenju najbolj smotrno naložen denar.